Zakaj bi te ustavil neuspeh, če za vogalom čaka uspeh? Zaradi strganih kopal, ki je v finalu evropskega plavalnega prvenstva na 100 metrov prsna v Debrecenu ostal brez medalje, a je na popravnem izpitu osvojil zlato na 50 metrov prsna. Damir Dugonjić. V Sloveniji imamo super mlade športnike, res izjemne talente in super bi bilo povezati šport in študij v Sloveniji, tako da mladi športniki ne rabijo odhajati v tujino na študij, kot recimo jaz, ki sem moral iti v Ameriko, da sem lahko ostal v profesionalnem plavanju in študiju. Zakaj bi sanjal sanje, če jih lahko živiš? Zasnoval je superavtomobil Renovatio T500 in z njim navdušil tudi v kultni oddaji BBC Top Gear in pristal v družbi najbolj priznanih izdelovalcev. Aljoša Tušek. Vsi bi si želeli, da bo Slovenija ostala mirna, takšna kot je bila tudi do sedaj, da bo v njej prijetno živeti, da bo teh shodov čim manj in da tudi tisti, ko bodo imeli neke striktne in neke cilje z res trdno postavljenimi nameni. In skratka, slejko prej upam, da bo tudi politika spoznala, da ni namen sama sebi in bo postala v službi ljudstva in s tem v bistvu pomagala vsemu narodu v doseganju cilja, ki si vsak zase zada in ustvarila neko ugodno okolje za delo in to delo samo še spodbujala, tako da bi lahko vsi nekako bolj normalno in boljše in prijetneje živeli v tej družbi. Zakaj bi zaspal na lovorikah, če za to ni razloga? Pobudnik Simbioze, projekta računalniškega opismenjevanja starejših, je s kolegi dobil nagrado Državljan Evrope. Projekt nadgradil in ga v koledarje starejših zapisal kot tradicijo. Žiga Valpotič. Čas je, da v Sloveniji začnemo ustvarjati iskreno medgeneracijsko družbo, kjer bodo mladi videli svojo prihodnost, stari pa imeli občutek varnosti. Več spoštovanja do sočloveka je tisto, kar bomo ustvarjali le sodelovanjem in je moja želja za prihodnost. Konec koncev, pod črto, gre za skupno prihodnost vseh nas. Zakaj biti kaj manj kot najboljša? Prišla v London, videla olimpijske tekmice in zmagala. V kategoriji do 62 kilogramov je pometla s konkurenco in postala prva slovenska zlata olimpijka. Urška Žolnir. Rada bi sporočila, da je potrebno čim več otrok postaviti v športno okolje, stran od računalnikov, od virtualnega sveta, od televizije. Treba je živeti čim bolj zdravo z naravo, se veliko družiti med seboj in vzpostaviti tiste pristne odnose, ne samo prek računalnikov, ker mislim, da le na tak način se bo dalo nekaj narediti naprej za prihodnost in pa za zdravo mladino.